Понимаете, вы видите, что у себя не будет пыльно стало, как вы разделяли для пыли. У меня два раза. Пять годин. Dobro večer in dobrodošli na današnji literarni kavarni knjižnice Domžale. Nato je z nami poseben gost, lahko bi rekla, eden najbolj cenjenih slovenskih pesnikov in prozaistov, gospod Milan Dekleva, ki se nam bo danes predstavil svojo najnovejšo knjigo s kratkim romanom o Almi Karlin, ki nosi naslov Telo iz črk. Gospod Dekleva, dobro večer. Dobro večer vsem, hvala za obisk. Naj povem, da mi je veliko čast gostiti nekoga kot ste vi, saj ste, kot bi rekel Ciril Zlobec, obteženi z največjimi nagradami iz področja književnosti. Ste prejemnik velike Prešernove nagrade, potem nagrade Prešernovega sklada, Jenkove nagrade, Rožančeve nagrade, Veronikine nagrade, kot tudi Kresnika. Pa me zanima, jemljete te lovorike kot uspešen del vaše pisateljske poti ali kot znamenje, da so vaše knjige brane in pa opažene? No, neka objektivacija to gotovo je. Človek ni, vsaj jaz nisem tako presneto samozavesten, da ne bi rabil takšnih potrditev, nekaj vodil. Zadeva je pač, avtor je vedno pri vsaki stvari in tukaj leta načne pripomorejo k večjem odpomorejo. Negotovo v tem, kaj nastaja, tako da je potem lepo, če pridejo širši odziv in take potrditve. Ni pa to spet. Na nek način pa razumem Cirila, da je rekel, da je to obtežitev. Kljub temu, da ste se rodili v Ljubljani, izhajate iz družine s tržaškimi koreninami. Verjetno tudi od tod izvira vaša velika ljubezen do slovenske besede. Tržaški Slovenci so namreč gojili prav poseben odnos do slovenskega jezika. No pa tudi drugače je bilo okolje, v katerem ste odraščali, zelo umetniško spodbudno. Če se ne motim, je bil vaš oče ljubiteljski slikar, vaša mama pa pianistka. Imeli ste tako rekoč idealne pogoje za razvoj umetniškega čuta. Pa me zanima, do kakšne mere je to okolje vplivalo na vas, na vaše ustvarjanje? Jaz mislim, da bistveno. In res sreča, da sem imel tako razumevajo čez starše. Tudi tako kasneje, ko sem izbiral študij, mi nekaj časa ni bilo jasno. Študiral sem tudi, zelo me je zanimala tudi znanost, tako da sem študiral elektrotehniko pa biotehniko, kasneje šele prešel na literaturo, ampak starši so to razumeli in podprli. Če me ne bi, Bog ve, kako bi se zgodba odvijala, tako pa je šlo gladko. Kar pa se jezika tiče, pa mislim, da imate zelo prav. Večkrat smo se doma pogovarjali o tem in večkrat so mi starši govorili, kako pomembno je, da se znaš čim bolj, kako bi rekel, bogato izražati v svojem maternem jeziku, ne iskati bližnjic v tujih jezikih, ki so včasih, ki ga nikoli pravzaprav ne obvladaš tako zelo kot svoj jezik in večkrat uporabiš napačne izbere. Tako da, seveda, njihova želja potem, da bi govorili zelo lepo slovensko, je bila jasno globoko urejena vsejena iz tistega časa, ko niso smeli govoriti svojega jezika, zato so vedeli, kako vredno je, če ga lahko lepo govoriš in se izraziš res čim bolj gibčno. S tem namenom so vas spodbujali tudi k pesnenju, ker mislim, da ste prve pesmi objavili že tam v osnovni šoli, šestem, sedmem razredu. Ja, tako je.
prve objave, ampak to ne samo v šolskih glasilih, ampak v pravih revijah so iz tistega časa. Tako da sem začel dosti zgodaj. Potem ste tudi zmagali, mislim, da pri 13 letih ne pokaže, kaj znaš. Ja, to je bilo nekakšen reality show, bi dan s temu rekli. Kako že je Slovenija? Ne, Slovenija ima talent, ne. Takrat je bilo to... Takrat je bilo to... takrat so bili talenti samo, mi rekel, z umetniških panok, ne, zdaj je to seveda malo bolj estradno postalo, kot vse življenje. Takrat pa je šlo za tekmovanje med različnimi umetniki, če smem tako reči. Ja, ker danes mi zdi, da bi bilo kar težko, da bi nek pesnik zmagal na takšnem šovu. Ja, če bi zelo dober plesal in seveda delal še kakšne akrobacije. Vsaj dvojni salto bi moral uveljaviti. Svojo prvo pesniško zbirko, ki velja za prvo slovensko zbirko haikujev z naslovom Muši, muši, ste izdali tam za časa študentskega gibanja, mogoče malce po tistem. Za tisti čas bi nasplošno lahko rekli, da je rodil število mladih literarnih ustvarjalcev. Smo res dovzetni za umetniško govorico, predvsem v tistih bolj kriznih, prelomnih momentih? Ja, jaz sem prepričan, da je to tako. To vemo, ne samo v našem primeru, ampak vse je slovenski primer čisto dovolj ilustrativen. Spomnite se prvega predsedstva, v njem so sedeli pesniki in drugi intelektualci. Kdo je prebral Majsko deklaracijo, pesnik Tone Pavček in tako naprej. Ciril Zlobec je bil v predsedstvu, Matjaž Kmecelj in drugi razumniki. Vedno je tako, v kriznih trenutkih zapoje poezija svojo tisto močjo, ki je srečno higiena duše, to se pravi, ona zna čiste duše in takrat, ko rabimo to, ko pravzaprav ne pomeni nič ta zunanja, materialno, to materialno blagostanje, ko nam gre pravzaprav res za tiste človeške stvari, da ohranimo neko plemenitost in dostojanstvo, takrat seveda poezija dobi moč. In tako se je dogajalo v vseh primerih. Recimo jaz večkrat razmišljam, da je bilo najbolj narodotvorno dejanje, pravzaprav Prešernovo dejanje, ko je zasnoval visoko poezijo. Kajti tisto, kar nas druži, niso te zunanje zadeve, ampak kot sem rekel, tisto, kar je za človeka bistveno, in to so sanje, pa naj si bojo še tako romantične. Ampak vili ste, ravno zato je postala Zdravljica naša, tudi nacionalna himna, ker v sebi nas je točno to sporočilo, da je treba se zanesti tudi na te sanje in da imajo sanje, pa naj si bolj na prvi pogled še tako, kaj se jim, daleč od tega realnega sveta ni res. Dobijo svojo potrditev in želja je močna, res takrat, kadar se rodi, to bomo videli tudi iz tega romana v globoko v duši. Čeprav bi za vas z lahkoto rekli, da ste po duši predvsem pesnik, ste spisali tudi kar nekaj proznih besedil, tako romanov, kratkih zgodb, esejov, kot tudi dram. Čeprav bi tudi za to vašo prozo lahko rekli, da je zelo bogata z metaforiko in da je pravzaprav poezija v prozi. Pa me zanima, kako doživljate pisanje poezije in kako pisanje proze? Oziroma, kakšen je vaš pristop pri pisanju enega in drugega? Pa še to me zanima, ko v sebi začutite nek moment, nek občutek, ali že takrat veste, v kakšno obliko bo ta občutek padal, ali zato potrebujete potem daljši premislek? Ne, seveda ne. Tako se forma je rojena hkrati z zamislijo, če smem tako reči. Pri pesmi se ponovadi dogaja tako, da najprej nekaj zveni v glavi, ali pa se pokaže neka podoba, ali pa kakšen vers, ki je ključen, ki potem sproži verigo besed.
začne se nizati to in oblikovati v pesem. Razlika med prozo in poezijo, če poskušam zelo enostavno odgovoriti, večkrat tako rečem, da je poezija dialog posameznika s celotnim svetom. To se pravi, je neke vrste, kot vemo, to je bilo večkrat rečeno, ekstatična umetnost. Se pravi, razstreliti se moraš v svet, začutiti moraš enotnost z vsem, s celim svetom in to je pesem. Za mene druga, je to edino merodajno in poezija se ukvarja vedno s tem, kako lahko posameznik ne govori celoto sveta. Proza je nekaj drugega, proza je nekak to, kar zdaj govorijo v moderni fiziki, ko govorijo o mnogih svetovih, o multikozmičnem ustroju realnosti, je dodajanje k tej realnosti, no, je čisto nov svet, ki ga prej ni bilo, ki nastaja skupaj z razvojem protagonistov, z njihovo dramatiko, z njihovimi odnosi in zapleti in razpleti. To se pravi, to je pa ustvarjanje paralelnega vesolja. Zdaj, če bi iskali skupni imenovalec vaši prozi, morda imam v mislih predvsem skupni imenovalec vaših romanov, bi rekli, da se vsa prozna besedila opirajo na osebe vzete iz realnega življenja. Predvsem imam v mislih izjemne posameznike, umetnike in pa intelektualce, ki so vas navdihnili. Seveda pa velja poudariti, da si vi kot pisatelj pri pisanju vzamete vso svobodo, da potem te osebe vzete iz resničnega življenja po svoje preoblikujete, kot to storite tudi z okoliščinami, v katerih se te osebe nahajajo. Ja, boljše pravzaprav ne znam pojasniti, seveda te osebe, ki jih ima kdo lahko razpozna kot realne osebe, ki so živele, so za mene inspirativne. To so ljudje, ki so sami bili ponovadi ustvarjalci in so seveda izvajani tudi zame. In vzamem si pa to, kot so rekla, licencijo poetiko, seveda. Kaj ti, kdo so ti ljudje, seveda itak ne moramo nikoli pravzaprav v resnici vedeti. Kdo je bila Alma Karlin, ta čudežna ženska, je nemogoče povedati, tudi najbrž tega ni vedela, tudi njena najtesnejša prijateljica, ki je z njo živela toliko časa, Teja Gamelin, prav gotovo ne. Kako bi se drznil jaz, samo niti mislim, niti oddaleč ne mislim, da bi jaz lahko vedel kaj takega, to se pravi. Tisto, kar lahko jaz vem, se vedno samo dotika oddaleč ali pa nagovarja tisto, kar je bilo zame inspiracija, kar je zame ravno tako nek eksistencialni, bivanski problem, kot je bilo to za Alma. Osebe, ki jih izbirate za snov svojih zgodb, so zelo različne, iz različnih področij prihajajo. Naprimer, tu so profesor Dušan Pirjevec, Tomaž Pengov, pisatelj Slavko Grum, potem sestra Srečka Kosovela Karmela in pa seveda Alma Karlin. Po kakšnem ključu izbirate te osebe? Čisto na ključu? Ni ključa, nic. Ponavadi se mi zgodi, da potem, ko gledam nazaj, se mi zdi nekaj zelo avanturističnega, kako se mi je zgodil ravno to srečanje. Vedno je to neka skrivnost. Ni načrtovano, kje pa. Pokličajo vas, bi lahko rekli. Ja, mogoče lahko rečemo tako, zakaj pa ne. No, pa če se daj malo bolj, če se malo bolj posvetiva vaši zadnji knjigi, torej knjigi o Almi Karlin, ki jo lahko tudi tukaj le vidite. Tudi temu romanu, tako kot pri ostalih, tudi pri tem romanu ne gre za biografijo kot tako,
ampak ste zgodbo Alme Karlin vzeli zgolj kot ogrodje, okoli katerega potem tkete svojo zgodbo, svojo Almo. Sicer je splošno znano, da je bila Alma Karlin izjemna oseba. Mene pa zanima, s čim je vas tako prevzela, da ste se odločili o njej napisati roman. Morda s tem, ker je presegla vse meje tistega časa. Ja, najboljš res je. Ampak kar me je res zadelo, to so bili njeni, dve knjigi njenih spominov, ali pa kako ne rečem temu, pričevanski spisi. Eno o tem, kako se je formiral kot človek, kako se postavlja človek, gre za to obdobje, ko ona študira jezike in se odloči za to, da bo pisateljica. Druga knjiga, ki me ravno tako pretresla, je pa pravzaprav pa sodi v njeno zadnje obdobje življenja, ravno tako dramatična, ker gre za njeno pot med partizane in ona se je pa želela preko partizana, upala je, da bodo tako razumni, da jo bodo spustili ven v London, kjer je še imela prijatelje, kajti, kot veste, je bila persona non grata, je bila človek, dobesedno reč človek, brez domovine in brez pravzaprav materinega jezika, kajti najprej je pisala, ona je skozi pisala v nemščini, ampak najbolj je bila nemščina, tisti jezik, ki je bil tukaj sovražen in kasneje je bila sovražen, je po zmagi revolucije pa ponovno jasno anatomiziran in tudi njena jasno opredelitev proti komunizmu oziroma proti vsakemu tiranskemu režimu je bila tako jasna in enoglasna, da ni mogla imeti prave domovine. Ta zadnja knjiga se jo imajo tudi pri vas v knjižnici, se imenuje Mesli moji topoli, nekaj takega, in govori o tej izkušnji partizanščine, ki je tudi nekaj zelo izjemnega. Ona je tudi tukaj tako dober stilist, da nas res potegnejo te spominje vase. In takrat sem rekel, nekdo, ki v tem piše na tak način, mora biti neskoro. In takrat sem začel razmišljati o tem, kako bi jaz lahko nekaj čim lepšega napisal o tej krasni ženski. Alma Karlin je med ljudmi še vedno nekako najbolj prepoznavna, predvsem kot svetovna popotnica, ne pa toliko kot pisateljica. Čeprav je samo sebe na prvem mestu videla kot pisateljico. Zdi se mi, da ste jo tako videli tudi vi in da ste morda knjigo prav s tem razlogom naslovili Telo iz črk. Da ste podarili to njeno pisateljsko vlogo. Ja, meni je zanimalo to, kako... Meni je zanimalo njeno telo in prej sem pa rekel in njena duša. To se pravi, zanimalo me je, kako lahko to dvo... Kako v nekem prepletu tega, ker seveda ne moramo ločevati nikoli fizičnega od metafizičnega telesa od duše, kako je nastala ta enkratna, ta enkraten ustvarjalen primek, ki je res v evropskem merilu nekaj unikatnega. In skušal sem si v tem romanu se sprašujem pravzaprav kar naprej to, kako je to telo, kako ona telesno čuti to, da mora ustvarjati, da mora pisati, hkrati pa seveda pri meni ni tako asketska, kot nekateri pričevanja govorijo, da je bila. Meni se zdi polnokrvna ženska od nog do glave res. Tudi njeno telo me je skozi irritiralo. Bila je, pa je človek nasproti. Po eni strani asketska, po drugi strani si želela telesnega stika. To je tisto, kar me zanima. Skratka, zelo ambivalentna. Ja, mislim, da je vsako naše bivanje zelo ambivalentno, dvojno, paradoksalno, kot jaz pravim, to se pravi zavita v neko tančico te skrivnostne dvojnosti in da je naša polska življenje
kar naprejšnja borba za to, da bi to dvojnost, ta dualizem presegli in poenotili. Največ strani v knjigi ste namenili anglo-norveškemu obdobju. To je obdobju, preden je Alma Karlin odšla na svojo pot okoli sveta. Morda zaradi tega, ker je to obdobje pomembno, ker se je v tem času dokončno izoblikovala Almina želja po pisanju. Takrat se je tudi osvobodila od svoje mame, hkrati pa se je odločila, da bo pisateljica, da je to njen življenjski cilj in njena usoda. Ja, tisto obdobje je bilo seveda tudi romanesno, tako neverjetno pisano vzadje je bilo. Predstavljajte si London okrog leta 1910, to se pravi tik pred prvo vojno, ves konglomerat teh ljudi, ki se srečujejo tam, pravzaprav že za tono velikega imperija. Potem pa takoj pride prva vojna, ko naenkrat ostane prvič, se to zgodi, ali pa drugič, no, če rečemo, da že v celju ni imela prave domovine, se zgodi, da postane preko noči kar naenkrat nezaželjena oseba, da kot Nemka, kot človek z nemškim državljanstvom postala naenkrat sovražnica države, kajti je Anglija stopila takrat v vojno z Nemčijo in kaj če lepšega, krasno dramatično ozadje za romanesko formo. Pa romanesko zdaj ne mislim tu samo epično, ne, jaz nisem, kot smo že slišali, človek, ki bi pisal neke panoramske romane ali pa neke družinske sage. Zdi se mi, da je vedno treba vrtati noter v srž osebnosti. Ne. Tukaj se pa ne da, tukaj pa treba biti zelo skrben, treba biti ekonomičen izražen, ne se izgubljati v nekih še tako veliko poteznih opisih. Ja, pravijo, da bi moral biti vsak pisatelj najprej pesnik, ker se nauči pač ekonomično nekako delati z besedami in tudi z malo besedami izraziti tisto globino, tisto moč. No to, čisto mogoče ne škodi, čeprav so seveda tudi taki mojstri, ki obvladajo, kako bi rekel, špehe, ne, kot rečemo, obvladajo to formo. Ampak neke preciznosti se pa človek nauči kot pesnik, ja, oziroma mu da to pesnjenje. Seveda je tudi namen teh romanov, ki so nekakšne družinske ali pa sage o kakšnem obdobju, kjer nastopa veliko število ljudi, to je treba imeti svoj vrstni talent, da vladaš to. To se mi zdi, da je res neka stvar, ki bi jaz moral imeti pameten računalnik, da bi mi to pomagal. Jaz namreč nimam te discipline, da bi si naredil neko mrežo in raziskoval potem in potem gledal nazaj, kje sem ga polomil, kje sem kakšen čas zamešal. To me je pravzaprav res ne zanimalo. So pa mojstri tudi v takšnem pisanju, gotovo. Prav srednja Evropa pozna take velike romane, od Musila do Thomasa Manna in tako naprej, pa tudi na našo literaturo, seveda, če se samo spomnimo, recimo, Desetega brata ali pa tudi no in je kar nekaj takih mojstrov tega žanra. Ja. Zanimivo se mi zdi, da njenemu temu nekako srednjemu delu potovanju niti niste namenili toliko besed. Kar se tiče potovanja okoli sveta, ki je trajalo 8 let, nekako ga samo bežno obidete, ko ona pride v Peru. Ni imel nobenega smisla, da bi jaz ponavljal, da hodil za njo, ker prvič, ne vem, kaj je takrat čutila. Lahko si samo zamislim, da je bilo to nekaj leta 20, okrog 20, 24, ko se ona odpravi. Je bilo to nekaj tako posebnega. Njena drža, seveda, da si upa iti na tako pot. Potem to, da potuje sama, da pravzaprav nima
pravega denarja za to svojo pot, da ona služi denar za pot naprej sproti, s tem, da piše za časopise, da poučuje in tako naprej. To je seveda nekaj tako neverjetnega, da se človek ne drzne stopati po njenih sledih. Jaz sem hotel samo bralce pokazati, kakšen neverjeten pogum je v tej ženski bil, da se je tega polotila. In seveda mislim, da je to delala ravno zato, da bi dojela, kot sem jaz to poskušal na nekaterih mestih opozoriti, da bi spoznala pravzaprav neko globalno govorico tega sveta, to se pravi, da bi spoznala čim več jezikov in s primerjanjem teh jezikov in s prehajanjem iz enega v drugega ustvarila neko globalno gramatiko, iz katere je razvidno ustroj celega kozmosa. To se je na nek način ujemalo tudi z njenim teozofskim prepričanjem, ki, kot vemo, zahteva med drugim tudi to, da ne glede na verske opredelitve ali pa filozofske opredelitve ustraja na temeljnem principu bratstva med vsemi ljudmi. Se pravi, to je bila tudi njena valuta. Zato je potvarjala najbolj skrite kotičke sveta, ki se jih civilizacija, kot ji mi rečemo, še ni dotaknila, da bi lahko te primerjave upravila z lastno izkušnjo. S tveganjem in z lastno. Z izkušnjo, ki je hkrati tveganje, ki je hkrati bivarsko tveganje, ki ni nobena varna pot, ampak je prav avanturistična, nevarna pot. Ko smo že pri teozofskem društvu... Prosvete, mogoče mestna počne zdaj nekaj tazga. O tem govori, v zadnjih intervjuh sem bral, govori nekaj podobnega, ne? Da mu gre res za to postolovstvo, ne za to, da bi premagval sebe iskal tako kritično situacijo, ki ga lahko pripelje v smrt. Ne, ampak postolovstvo kot nevarnost, kot bivati na nek nevaren in s tem poln način. No, hotel smo opozoriti samo na to, da Ana je bila članica teozofskega društva, in zanimivo je, da so v teh društvih so takrat delovali predvsem ženske, meščanke, v teh krogih so se pogovarjali v religiji, filozofiji, književnosti, ampak mogoče se mi zdi bistvo, da v teh društvih so ženske težile tudi k emancipaciji. In mogoče je zato bilo Almi to društvo oziroma ta teozofija tako zelo blizu tudi z tega zornega kota, ker je bila namreč svoboda tako blizu, ker je tako hlapela po svobodi, in v teh društvih pa so to podpirali oziroma so težili k temu. Ja, Madame Blavatsky, kot so jo takrat imenovali, je bila takrat ikona in nosil junakinja tega teozofskega gibanja, to se pravi, ena od prvih žensk je bila tako emancipirana, da je pravzaprav, da se je prisluhnil tudi moški in to veliko moških jo je odkrito gledalo kot res kot neko, ne samo zvezdo, kot se danes reče, ampak neko duhovno voditeljce. Kar je bilo seveda, predstavljati se zdaj to konec 19. stoletja nekaj zelo izjemnega. Ja, mogoče kar pozabljamo. Tak, ženske ste pač pametna bitja in ste znala najti poti mimo moških dominacij. Pustila ste seveda moškim nese repenčen zunaj, ali naprimer v politiki, ali na kakšnih drugih govornicah. Zavzela ste pa tiste ključne položaje, ne samo v družini, ampak tam, kjer se vzgaja nove rodove, kjer se formirajo vrednote. In to prihaja zdaj seveda zelo močno do izraza in bo po mojem v tem stoletju najbolj pomembna stvar, bolj kot, čeprav smo zdaj vsi zavzeti s to novo migracijo, s preseljevanjem narodov,
Zdi pa se mi, da bo to stoletje ženske, kjer bodo ženske odločilno vplivale, upajmo, da pogledajte jih samo v znanost, pogledajte jih v izobraževanju, pogledajte jih v filozofiji, v duhovnih vedah, v literaturi. Upajmo, da bo to res, ker to bo samo korist za svet, ki je, kajti ta moška paradigma se seveda izpela. To je vedeti ponavljanje neke volje do moči, ki ne pelje nikamor. Almo bi si res lahko postavili za zgled, predvsem zaradi te njene velike vztrajnosti, kljub temu, da je imela telesne hibe, travmatično otroštvo, hude življenjske preizkušnje. Marsikdo bi v njeni koži obupal, ona pa je s to trmo kljubovala življenjskim preprekam in nekako imela trdno zastavljene cilje, kaj si želi doseči. Kljub temu, da te časi ženskam niso bili naklonjeni. Zdi se mi, da bi jo Slovenci vseeno lahko vzeli za zgled, ne pa da se je še sedaj otepamo, ker je pač pisala v nemškem jeziku. No, se zdaj mislim, da prihaja, zdaj prihaja njen čas. Yes. Vidite, tudi eno od takih čudnih usod, da je morala za toliko časa umolkniti, ampak mislim, da zdaj prihaja njen čas. In pomembno je to, da se vrne tudi v zavest nemško jezikovnega področja. Upajmo, da se bo to zgodilo. Kajte ona je bila v 20-ih letih, preden je nacizem seveda povozil ta spomin na neke pomembne pisatelje, je bila zelo popularna v nemškem prostoru in v evropskem prostoru nasploh. Po nekih pričevanjih je bila ona prva Slovenka in tukaj seveda čisto vseeno je pisala v nemščini, v našem jeziku, ki je bila predlagala zares za, ki je bila resen konkurent za Nobelovo nagrado. Ampak se ne gre za to nagrado. Hočem samo povedati, da je bila takrat neka, dokler je lahko govorila, tudi neka kritična vest Evrope, seveda kasneje proti tej premoči teh velikih sistemov tiranskih ni mogla, tega ni mogla, je morala se umakniti. Ampak, pogledajte, to, da spet prihaja do besede, da to, kar imenujemo bratstvo vseh ljudi, tako presneto rabimo in si želimo, govori o tem, da so vendarle neke duhovne premise, ki so pomembne za vse ljudi, nezlomljive. Ja, meni je bilo še posebej zanimivo to, sploh tam za časa druge svetovne vojne in pa po njej, ko so jo zlomili, ko so jo utišali, kot ste tudi vi napisali na koncu vaše knjige, da je potem tisti komandir v partizanih rekel, sedaj boš pa tiho. Ampak kljub težkim preizkušnjam, ki jih je ona res takrat doživela, hotel se jo deportirati v taborišče, potem je bila tukaj bolezen, zaplomba premoženja, skratka, težke razmere, ampak njo je pa še nekako najbolj skrbelo ta njena usoda njenih knjig. Nekje sem prebrala, da je knjige dojemala kot svoje otroke. Pač bila je brez otrok in potem je rekla, da jo za knjige skrbi tako kot neko ljubečo mater za svojega sina. Ja, čisti čudež, na primer, sredi narodno-osvobodilne vojne, ona odkrito govori proti komunističnemu sistemu kot režim, kot nekomu režimu obvladovanja oziroma poenotene ljudi, poenotene nor. Sploh ni, in to ženska, ki vsi očitajo, da je Nemka, da je pravzaprav sovražnica tega naroda. Kako je ostala živa, to se človek težko, res so morali biti neke malo naravne moči, ki so neki angeli varuhi hudej morali imeti. Res dobro. Seveda so bili tudi med partizani takšni ljudje, ki so jo zaščitili, hvala Bogu. In ampak, kolikrat je bila ona
po moje, na tem robu, da je bo nekdo čez noč pospravil, pa je vendarle ostala in to je neverjetno. Hočem reči, nikoli ni poskušala stvari vljepševati, ampak je vedno izrekla stvari jasno in enoglasno, če govorila je tisto, kar je imela za svojo notranjo resnico. Tudi v partizanščini, ravno tako soočena z Nemci v Celju. Ona je ena prvih oponentk nacističnega režima in kako je, kljub temu, da se je zapiral, kako je uspelo prekržati te borne čase, to je res čudež. Ja, zdi se mi pomembno tudi to, da morda je zato tako vztrajala in jo je tako skrbela ta usoda teh knjig, ravno zaradi tega, ker je verjela, da s pomočjo črk, s pomočjo pisanja lahko zdraviš ta svet, ki propada. In mislim, da ste tudi vi tega mnenja. Nekje sem prebrala, da ste zagovornik poetizacije sveta, kar ne bi pomenilo, da s pomočjo poezije oziroma to bi lahko prinesli tudi na umetniško besedo, zdravite svet. Ja. Absolutno. Namez kakšnih pomirjeval svetujem lepo pesem. No, v Ani Karlin obstajajo tudi številni miti. Eden izmed teh je morda ta, da je nekako že kar splošno znano, da ne bi živela v lezbičnem odnosu s slikarko, nemško slikarko Tejo Schreiber Gamelin. Ampak to je pa je konstrukcija. Kot sem jaz prebrala, je nikjer ni nekih jasnih dokazov, da bi bilo to res, da sta bili samo pač sestri po duši, bratski sestri. Ah, meni je pa to jasno. Vam je to jasno? Pisatelji tako radi potem take konstrukcije opletate v zgodbe, ker bi ste pa to še poudarili. Ja, tistih prezorov mislim zato, da bi bilo škečkljivo ali pa da bi več ljudi bralo ta roman. Napisal, ne, jaz je tako res čudil. In zdi se mi ta ljubezen med njima nekaj tako lepega, da je ne, da sem se skoraj želel to napisati. In sem pa upam, da mi je uspelo. Hočem povedati to, ja, sestri dvojčici gotovo, ampak tudi telesa, njuni telesi sta se zelo štekali. No, omeniti velja morda tudi to, da je tale vaša knjiga opremljena z ilustracijami Anje Šlibar. Če mi mogoče pokažem, primer, tole je ena izmed njih. Kako to, da ste se odločili opremiti to knjigo slikovno? Če se ne motim, je to vaša prva knjiga namenjena odrasli publiki, ki je ilustrativno opremljena? Pa se to je prava sreča. Imel sem srečo, da je moj predlog naletel na razumevajoče uredniška ušesa. Morda zato, ker je tudi Alma ilustrirala svoje knjige. Ja, mogoče, ne vem. Mogoče pa zato, ker sem jaz dve polimej napisal, pa so potem pa šparali to gnare, da so lahko plačali, ko mi je bilo rečeno. Skratka, Andrej Blatnik in Suzana Duhovnik, likovna direktorca Cankar založbe, oba dva sta bila za to. In jaz sem bil presrečen. Jaz sem poznal njene ilustracije z neke razstave v Cankarjevem domu. Videl sem, kako je opremila, kako je za diplomo delala pravzaprav ne samo ilustracije. To je likovno knjigo, bi lahko temu rekli Alica v čudežni deželi. In me je zelo impresioniralo. Tako da sem bil vesel, da je pristala in tudi ona se mi zdi, da je sledila temu, kar zdaj jaz govorim, oziroma o čemer sem mi dva pogovarjala, tej dvojnosti, tega, da je težko razlikovati dvojnost med telesom in dušo in da je, da ona, kot vidite na naslovnici, je še brez obraza, na koncu, čisto na koncu pa obraz dobi, kar pomeni, da je tudi ta roman na nek način izvisel nek roman
neko podobo te ženske, ki seveda ne moramo reči, da je realna podoba, je pa ena od mnogih podob, ki upam pritiče in ki se ne laže o tem, kakšna je ona globoko v sebi bila, ali pa rečemo tako, taka, kakšna je pomembna za nas vse, kjer se nas vse nas dotika, nas in tistih, ki bodo prišli za nami. Zdaj bi vas pa nekaj prosila, pa ne vem, če boste pripravljeni na to, bi nam mogoče prebrali kakšen odlomek iz knjige. Ja, ja, z veseljem. Ja. Se mi zdi bolj zanimiv, kot to, kar zdaj govorim. Ja. Pa da nas popeljete v magični svet umetniške govorice. Bom prebral en odlomek, ki govori na začetku romana. Sam trenutek, prosim. Ker se ona pravzaprav točno o tem odloča, kako da bi rada postala pisateljica. To je leto 1910, si predstavljate, ona poučuje na isti endu, to se pravi, isti endu bi takrat še neko blatno predmestje Londona, kjer so se motali Kitajci, drugi priseljenci, delavci, blizu so bili toki, mornar in tako naprej. Eno ona sreča neka voznika, ki jo nagovori, kako bi v zgodbi opisala voznika, mlečna konja in potnike v omnibusu, se vpraša Alma in se prestopi, da bi si ugrela noge. Že dolgo si želi kupiti zimske čevlje, aj denar sproti poide. Po zloščenih pločnikih Pikadilija, po blatnih ulicah pred mestem mora hoditi v obrabljenih salonarjih, ki jih je prinesla iz Celja in ji niso v ponos. Ne samo, da so zdelani, si reče, v svojem karakteru imajo nedomljivo strast do upijanja vlage. Kako pa lahko človek piše, če ima kar naprej mokre noge in zmrzne mezince? Kako bi to, kar gledam, opisala v svoji knjigi? Ne preveč realistično. Jezik mora vedno odsevati globi ustroj stvarstva, ki ga lahko izpovemo le na zelo oseben način. V Almine misli odre zvončklanje. Približuje se mož, ki prodaja rozinove kolačke in zvončke opozarja nase. Alma začuti slino v ustih, tudi jaz se odzivam kot lačna žival, si reče. Človek je lahko ali lačen ali mokr, oboje je preveč. Nasmehne se sama pri sebi in začne po torbi, v kateri nosi učbenike norveščine in švedščine, brskati za kovanci. Mož s kolačke spozna in se ustavi. Spet sami, gospodična reče, in se zaskrbljena na šobi. Jezik za stisnimi ustnicami cmokne. Ni prav nadaljuje, to mesto ni več varno kot nekoč. Preveč demokracije škodi, se cinično zasmeje. Vsi ti priseljenci. Alma izvleče kovanec za 6 penijev in ga pogleda. Tudi jaz sem priseljenka, odgovori. No, tukaj vidite to dvojnost v tem, kako se je ona trdno odločila, da je pisateljica, in kako je tisto, kar sem rekel, človek brez domovine, kot je sama večkrat se imenovala in se jo tudi njeni sodobniki in tisti, ki so v njej pisali. Oziroma državljanka sveta, ne, to je res lepa označba za nje. No, ko smo govorili o tem, kako je bila pogumna, pa morda še ta konec, zadnji prizor, kjer se pravzaprav izriše ta tragika njena. Dogaja se v Črnomlju, na osvobojenem zemlju,
ker ona še vedno upa, da jo bodo pustili, kot sem rekel, v London. V bistvu pa se takrat nova oblast že igračka z njo. Tukaj imamo eno osebo, ki pravzaprav skuša poskrbeti za njo in nekega partizanskega vodja, ki seveda nastopa z pozicije moči. Se spomniš na enega pogovora pred dnevi? B prekima. L dolgo lista po papirjih, potem se prežge cigareto in puhne prvi dim. Bo še eno? B odkima. Govoril sem z njo, dragi moj. Še prej pa mi je v roke prišlo tole. L visoko dvigne list papirja in z njim pomaha po zraku kot zastavico. Kokoš je pisala angleški misiji in zaprosila za politični azil. Normalno, saj nam je odkrito povedala, da hoče v London. Jaz pa sem odkrito povedal, da si lahko mnenje misije zatakne za uho, prijatelj. O odhodu iz države odloča samo naša skupščina, nobeni zahodni vaduhi, ki jim ne smemo zaupati. Ampak ne, gospod pisateljica se požvižga na sekretarjeve besede, jebem ti. Seveda, ko se pa ne boji avtoritet. L vzame cigareto iz ustinjo, ugasne v pločevinki, ki služi kot pepelnik. Domislil sem se nečesa zelo humanega, B. Tvoji altruistični, razumevajoči duši bo gotovo všeč, kar boš slišal. Pomoči in zlobnim nasmeškom pogleda B-ja. Menda ti je zaupala, da ima doma kupček neobjavljenih rokopisov? Goro, ne kupček, pokima B. Polno omaro. Jaz sem se pa že bal, da oznovci po vojni ne bodo imeli dela, reče L. Ker pokličijo, da ne bomo zgubljali časa. B odide skozi vrata, čez nekaj trenutkov se vrne zalmo. Nebeška pisateljica in njen angel, sarkastično reče L. V Beli krajini imamo pa res raj na zemlji. Pusti B in A, da stojita sredi sobe in dolgo, brez vsake potrebe, preklada papirje. Takole sem se odločil, tvorišica. Angleži so mi zaupali, da jih tvoj politični azil niti malo ne zanima. Še dobro, v nasprotnem primeru bi bila name še bolj besna. Ne smeš in ne boš šla iz države, tvorišica. Ker skupščine ne moremo sklicati, sem se tako odločil sam. A ima obraz pepelnato siv. Veka na pol zaprta, moče se je trza, gube na licih se je poglobijo. Telo s povješeno ramo leze samo vase. B se prestraši, da bo medlela, zato je objamil krog pasu in trdno drži po kanci. A počasi odpre usta, da bi spregovorila, a je leto prepreči z energičnim dvigom roke. Menda govoriš 10 jezikov, tvoršica. Slišal sem, da si se poglabljala v navade precej eksotičnih narodov. Škoda. Slovenskega jezika in navad pa ne obvladaš, kaj prida. Škoda. Sicer bi poznala naš pregovor, da je molk zlato. Od zdaj boš molčala, tvoršica. Povedala si že dosti preveč. Tvoje rokopise, ki jih hraniš v celju, bomo zasedli in jih shranili na varnem mestu. Pri nas cenimo družbeno lastnino, tudi če je leposlovje, ali najraje rečem duhovna lastnina. No ja, kakorkoli, skratka, poslali te bomo na zdravljenje v Dalmacijo, da nam slučajno ne bi umrla. Saj veš, kako zlobne jezike imajo oportunisti in tuji obveščevalci. Tudi tvoja priležnica, ki koprni po tebi, bo odslej tiho. Je to jasno? Medtem, ko bomo mi gradili nov svet, ki bo spregovoril svetlim glasom, polnim življenjskim moči, boš ti lepo tiho. Postala boš pozabljena pisateljica. Če ne bi stala pred menoj kot obožen majčken kupček nesreče, bi lahko rekel, da boš postala pozabljena velika pisateljica. L preneha govoriti, ima obrne hrbet in se zazre skozi okno. Zdaj pa lahko razpreta peruti in odletita. Obrne se in jo sovražno pogleda. Preveč spiritualnosti mi še bolj škodi kot preveč sladkorja.
B prime za kljuko. A si oblizne ustnice, da bi nekaj rekla. Š je utihala. Kdor je pozabljen, na tem svetu nima več besede. Hvala. Zdaj pa, če ima morda kdo izmed vas kakšno vprašanje za gospoda Dekljevo. Ja, mene zanima, kako je pisatelju v bistvu se uživeti v žensko, pisati v ženski. A je v bistvu več nekako prosto podati domišlji, ali to nekako več samo enega izpraševanja za vas, ali večja odgovornost? Kako je? Ne vem, kar nekaj, kar dolg časa sem živel v njeni koži, tako da, kaj pa vem, nisem pravzaprav imel kakšnih posebnih težav. Upam, da se to tudi pozna pisanje. No? Ne, nekako se mi zdi, da če smo govorili o dvojnosti tega sveta, da je tudi dvojnost obeh spolov za v vsakem od nas, to se pravi, da se prelivajo tudi te zadeve v vsakem telesu. Tako da se mi zdi, da je treba samo prisluhniti temu. Še kdo morda? Z začetka ste govorili o tem, kako slovenščina naj se izboljšuje, ali naj se svetli, množica jezikov. Kako pa gledate vi na to, kako se ste krotoviči znači? Ja, porazno je, res je porazno. Mediji so seveda tukaj odigrali zelo klavrno vlogo. Jaz pa še vedno upam, ko se neka kriza poglobi, ko nekaj postane skrajno resno, da pride tudi, a veste, ta Uroboros, ki čele žrera lastni rep. Jaz verjamem pa tudi, da se nekak na kritični točki vse presuka in da postanejo ljudje spet pozorni na tisto, kar so pozabili in do česar so bili malo marni. Upam tako. In upam tudi, da bodo da neka kritična masa tudi tega populizma, a veste, in te kaj sve znanje, neke plitvosti, da tudi prinese neko tako kritično maso, kjer človek začuti, da je to pravzaprav sovražno do njega in poišče neke rešitve v tistem, kar je prej zanemaril in kar je po nemarnem sam pomagal rušiti. Upajmo, da je tako. Ja, prosim. Zanima me, kaj ste vi izbrali toliko informacij o Anji Karlin, da ste se potem lahko toliko poživljali v njenem vlogu? Veste kaj, nisem jih niti tako zelo veliko zbiral, zato ker to je njeno življenje tako divje, da bi to moral res si vzeti ogromno časa, pa tudi ne vem, če bi bilo to prava pot. Hotel sem imeti neko pravo distanco tudi tega, se pravi, da ne skrivam tega, da gre za mojo osebno interpretacijo, to se pravi svobodo tega, da se jo skušam dotakniti. Ne. Največ mi je pa pomagala Jerneja Jezernik, ona je strašno dobro pozna Almo in ta njen almanah, ki je šel, kako bi rekel, zbornik, je mi je prinesel izjemno veliko, ona je znala v zelo sežetem jeziku upozoriti na neke ključne zadeve te velike pisateljice in ženske, tako da potem nisem niti več, jaz sem že začel potem jo se predstavljati z njo, postavil sem se v London, potvrl z njo na ladje na Norveško, tako začel sem pravzaprav svojo avanturo na nek način dvojen človek, malo Alma, malo Dekljeva. Je še kdo kakšno vprašanje? Spomnim se vedno ene anekdote, če dovolite. Ja, izvolite.
pokojnega Hringa, našega res imenitnega pisatelja in romanopisca, ki snoval to veliko trilogijo, napisal pa samo prvi del, pravzaprav Felixa, ne, to je bila ena družinska saga, ne bi bila družinska saga, ki ne bi obravnavala več generacij družine Hink in zajemala je pa tudi dosti zanimiv teritorij, celo srednjo Evropo, zelo ključno pa Ljubljana, Trst in Zagreb. In on je začel študirati to, hodil je v Zagreb v arhive in hodil je v Trst, rekel jim je, da študira tiste arhive in da prihaja do novih in novih odkritij. In mi je rekel, jaz sploh ne vem, kako bom lahko to napisal, ker se mi stvari tako razpirajo, veste, kot atom, ki se cepa ali pa kot pahlača, ki rjeva nove in nove poti in stran poti. Rekel, jaz se bom moral nekako odločiti na neki točki in reči, dosti je in začel pisati. In žal ga je potem smrt prihitela, ampak tako nekako se tudi se meni zdi, da je treba res narediti, da preveč teh pozitivnih podatkov potem prinese tudi toliko enega balasta, da te obremeni z nekimi takimi stvarmi, ki jih pravzaprav nikoli ne moreš dobro popisati ali pa jih pravzaprav nikoli ne moreš iz časovne razdalje več točno detektirati, kaj so pomenili. Bi želel še vi kaj dodati za konec? Ne, jaz sem že veliko dodajal. Raje vidim, če še kdo kaj ima, da poskušam odgovoriti. Ja, jaz bi vprašala nekaj. Ko sem prebirala o Almi, nekako me je zelo presenetilo, kakšno disciplino delovno je imela, da je ustala na vse zgodaj zjutraj, potem tudi, ko je poučevala, da je hkrati pisala slovar, si zadala, v bistvu ni imela avtoritete nad sabo, ampak sama sebi je bila tako močna avtoriteta, da je zelo veliko zahtevala se vsak dan naučiti eno pesem v novem jeziku in tako naprej. In nekako se mi zdi, da za večino res velikih ljudi je to potrebno, da so sami sebi neka taka avtoriteta oziroma da so zagnani, da sledijo temu. In me zanima, recimo za vas osebno, kako ste se vi na ta način nekako izklesali v mojstra besede? Hvala. No, pa recimo tudi kako... Se lahko rečem, da sem imel kar neke discipline, ja? Oziroma veliko želje, veliko volje zapisati. Ja? Ker sem delal veliko drugih stvari, hodil v službo, se igral z otroki. Pravzaprav sem delal kar dokler sem imel tudi moči tri službe v enem dnevu, no. Po noči popisal, no, tako da se... Pa z glasbo ste se ukvarjali, ja, pa tudi, škoto, pa stvari. Ja. Lahko rečem, čeprav se seveda noče primerjati, ne. Ampak to je tudi mene fasciniralo, kar ste vi pri Almi povedali. Res je bila neverjetna. Ona je pisala, kot ste rekla, slovar, to je bil neke vrste meta slovar. To je bil nek primerjalni slovar, kjer bi se ona dokopala do neke skrivnosti logosa, govorice človeške kot neke univerzalnosti. Pravzaprav to, kar jaz govorim o logosu, kar jaz sem nekako pripričal, da so imeli stari Grki še pred helenističnim obdobjem, točno da so se zavedali tega, da je govorica ne samo orodje sporazumevanje, ampak da je nekak replika kozmosa. Da je to kozmična resnica, ki je prevedena v človekovo, v razsežnosti človekovih čutil. Da skozi jezik, skozi gramatični ustroj, skozi semantično besedišče, skozi skrivnosti skladnje, da se pravzaprav ponavlja tista skrivnost, s katerej bo vse
z velikim treskom ali pa kakokoli drugače rojeno in kar še vedno traja kot ta resnica sveta in se izpeva seveda zdaj v dosti večjem prostoru. Ste si spomenik ogledali njen v Celju, kaj? Ja, seveda. Šla se ženo, eno prvih stvari, ko sem se odločil za to, da pisac šla, pogleda se tudi njuno hišico, to se pravi zadnjo prebivališče tega Melinje in Alme, gori v hribu nad Celjem, kjer je, ona je imela tist konc, to se pravi tega laškega, zacelskega hrboja, zelo rada in veliko je o tem pisala, tam je tudi na Svetin gori stavbe pokopani. Ta hišica je zanimiva, tam stoji ta stol, ki je dal naslov v prvem delu romana Alma Erika. Ta en prvih strojev, ki ga je ona imela, se imenoval Erika, nemška tovarna, še vedno delajo sijajne stroje, da se njihova spet vrača, tako kot se vinilke vračajo v glasbo, se vračajo tudi pisalni stroji med računalnike. No, ampak ta stroj je res, ker čutiš neko energijo, ko ga vidiš, ona ga je imela kljub svojem krkem telesu v nahrbniku in ga je nosila. Z njim je obkrožila svet, ja. Ta stroj je poznala lik skrivnosti, če in kaj ga vidite tam, se mi zdi, da kar prasketava teh skrivnosti. Imaš je kdo kakšno vprašanje za gospoda Dekleva? Komentira, se mi zdi, da mogoče v javnosti je Alma bolj predstavljena kot popotnica, ampak to se malo narobe razume. Ona ni bila taka popotnica, kot si morda mi predstavljamo. Ona je v vsako okolje, ki je prišla, se je poglobila tako v materialno kot duhovno okolje. In vsi najboljši romani so iz tega izvirali ven. Tako da reči, treba, jaz mislim, da je vaša knjiga, ki jo sicer še nisem bral, da je prispel k temu, da jo pokaže v drugačni luči. Upam, ker ima to, kar ste vi rekel, čist natančno res. To je tako, kar bi danes rekel nekdo, profesor Ferfila je pa popotnik. Ampak on seveda iz drugega stališča vsako deželo opisuje in jo predela, tako je ona. Ona se je pač slišala bolj v duhovne. In točno na nek način ta njena razstava v Celjskem pokrajinskem muzeju. Na srečo se je ukranil še kar veliko njenih predmetov in umetnin, ki jih je nabrala na poti. Odraža je točno to, kar ste jih rekel. Da ni potovala zaradi neka dolg časa ali pa ujet iz neke življenskega ponavljajočega se ritma, ampak nasprotno zato, da bi spoznala bistvene neznanke tega sveta. In vsak tak predmet nos na nek način točno to sporočilo, da ona ni kupovala nekih niti pogrošnih stvari, niti nekih, ne vem, kako mogoče fascinantnih nazune, ampak tiste, ki so za določeno okolje, določeno kulturno izročilo ali pa civilizacijsko kulturno, rečemo, izročilo in obdobje pomembni. To odraža tudi ta razstava. Ste tako zanimivo. Še kakšno vprašanje morda? Ja, jaz bi se mogoče samo na to navezala, tako kot da obvestim vse prisotne na naključje, da je ravno zdaj na osnovni šoli Domžale v sodelovanju s Pokrajinskim muzejem Celje razstava o Almi, da mi se nismo nič s knjižnico dogovarjali o terminih, kdaj bo literarna kavarna. Zanimivo, videl sem tam spredaj, da je to upozorilo oziroma to. Ja, to smo se z gospodično povezali, ker je ona prišla k meni po knjige, jaz sem pa ravno študirala knjigo Almi Karlin
Potem smo se pa dogovorili, da bomo tudi to obvestilo tukaj prilepli, pa malo izpostavili tudi Almine knjige. Ja, jaz, ko sem prej govoril, potvala sva pred kakim 14 dnevi z že omenjeno Jernejo Jezernik, veliko poznovalko Alme, Alminega življenja. Ona je tudi velik propagator slovenske literature, oziroma zbližanja nemškega in slovenskega prostora, ker dela veliko, veliko časa je živela v Celovcu in še vedno dela zelo zanimive intervjuje, kjer nastopa, kjer bo nastopil 100 velikih žensk iz naše kulturne literarne zgodovine. Se pravi, tisto, ko nekateri govorijo, ah, se jih ni velik, ne, je seveda totalna zmišljija spet. Zrna je sopotvala na ta svobodni radija Celovški, ki se imenuje Agora, se pravi, po grškem trgu, kjer je bil središče govoric in ne govoric, pogovora, dialogov. Mi je prepodvala, da piše knjigo o moških v Alminem življenju, kar bo po mojem zelo zanimivo, in da se bo potrudila napisati tudi knjigo za nemške bralce, ki bi rehabilitirali oziroma ki bi pomagali, da bi se ponovno dvigla v neko širšo bralno zavest nemško govorečega prostora, to je tisto, kar sem prej rekel, da bi bilo to sijajno. S tem je pridobil oni in mi in seveda Evropa, ki zdaj tako poka po šivih, ki se ne zna pogovarjati več preko teh najrazličnejših ograj, ne. To je bilo krasno, to je bilo krasno in upam, da se bo to zgodilo. Še kakšno vprašanje? Drugače bi se vam pa jaz najlepše zahvalila za vaš obisk v naši knjižnici. Hvala za vabilo, hvala za prijetno vprašanje. Me veseli. Upam, da vam je bilo prijetno. Tukaj imam še eno skromno darilce, da se nas boste spomnili. Tako da hvala vsem, ki ste prišli na današnji literarni večer, na današnjo literarno kavarno. Upam, da ne boste ušli še domov, ampak da si boste tamle morda pa stregli še s kakšnim čajem, kavo, sokom in pa še poklepetali med sabo, morda tudi z gospodom Dobljev. Tako da najlepša hvala in se vidimo naslednji mesec na novi literarni kavarni. Ja, knjigo se morate sposoditi, če se še niste. Tako, knjigo se morate obvezno sposoditi, ker je res vredna branja. Tako da res, vljudno vabljeni. Hvala. Ne, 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 Miko. Ne, le, vas bom tukaj še pristila, če boste mogoče kakšno misl napisali.